Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Ja, nekaj dni nazaj nas je vse skupaj presenetila novica, da v Celovcu že 4 leta obstaja šola za čarovnice, v kateri se morda ne boste naučili letenja z metlo ali čaranja s čarobno paličico, to da z veliko truda in učenja lahko postanete čarovnica, obljublja ta prva evropska šola za čarovniške spretnosti. No in tukaj je pravzaprav ena velika laž v tem zadnjem stavku, namreč to ni prva evropska šola za čarovniške spretnosti, kajti v Zgornji Kungoti poznamo čarovniško šolo že od leta 1895, res da se zadnjih 50-60 let ne govori veliko o tej šoli, pa vendar vseeno obstaja in še kako aktivna je, zato sem danes pred mikrofon povabil glavnega vešča, čarovnika, druida, kaj je še teh izrazov te šole v Zgornji Kungoti, z nami je gospod Jože Gutedl Merlin. Dobar dan, gospod Jože Gutedl Merlin, to je v bistvu vaš pravlični vzdevek, ne, za šalo verjetno. No da, znam kar tako spremenil, kaj ne. Tak se nisma zmenila. No, o spreminjanju, pa o tem to bomo malo kasneje, gospod Jože Gutedl Merlin. Dajte povedati najprej malo o tej vaši šoli. Čete, naša šola ima dolgo tradicijo, ne, jaz sem to že povedal. Ljudje tega ne vejo in pravi tako, naša šola je bolj skrita. Stavba je sicer ogromna in velika, ampak nismo na očeh javnosti, ker je to zelo težki študij, ne? Za izbrance bi rekel, ne? Je pa šola to za ženske. Ne? Aha, šola za ženske, torej vi ste, to ste se vi tako odločili, je to od nekdaj, oziroma če je od nekdaj, kako to, da ste vi čarovnik? Ne, to sem jaz spremenil, ker moški niso dobri čarovniki, tako da smo zdaj izbrali ženske, sva tu ne gre za ženske, ki bi imele bradavice na nosu ali bi bile grde, strašne grde frizure. Mi imamo tu izbrane mladenke, 90% so to bivše manekenke. To so tak, kot vi tu mladi pravite, bolj komadi, ne, ker zmotno je mišljenje, da... Štikli, tudi rečemo. Ja, no, štikli. Zmotno je mišljenje, da mora biti čarovnica grda, čarovnice mora biti lepe, z pravimi oblinami, da je kaj za prijet, tak mislim, ko se reče, se mi ne prijemamo, ne. No in tam sem jaz kot dekan, te ustanove, ne, še 4 mentori in vedno je v pogonu 40 mladenk. Ne. Ja, to vse skupaj, gospod Jože Gutedl Merlin, meni vse skupaj bolj smrdi po prevari, ne, moram priznati, tam 40 bivših manekenk pa 4 mentori. Čude, jaz ne vem, kaj vas z vasim nosom narobe, ne, samo vem, da mi najbolj ne verjamete, zato bom se kar nekako vam pokazal tu z očividcem. Lahko, ja, ja. Ja, bomo kar prvo eno mali poskus. Lahko. Čirule, čarule, luknja kosmata, ti boš zdaj koza rogata. Ja, veš zdaj? Zdaj govori. Jo, kak je, lep je. Čude, gospod, da ne se zafrkavati. Kaj, ga pustimo? Ne, pa dajte ga nazaj, kaj si zmešani. Ne vem vaše. No, pa jaz se prečujem, samo dajte ga nazaj, no. Čirule, čarule, luknja kosmata, nisi več koza rogata. Oh, gospod Jože Gutedl Merlin, kaj pa je to zdaj bilo, se opravičujem, zdaj, ja, ne vem, kaj se je zgodilo. V bistvu niste nič čutili, ker še niste poučeni, nijete osnov čarovništva, ampak sem vam pa pokazal, da je v glavi močne. Aha, karkoli že to pomeni zdaj. Povejte, gospod Gutedl pravi, tudi čarovnice se ne rojevajo, ampak se lahko tega vsaka nauči. Sigurno, se pravim, osnovno vizuelno podobo mora imeti, ostalo se vse priuči, ne pa povem ljudem, ki vejo za nas in hodijo k nam, moški predvsem z eno težavo, povečati ud, ne, mi nismo lepotni kirurgi, mi smo čarovniki in zdaj čarovnik lahko to naredi, lahko vam naredi takega do poda, s tem, da vam noge skrajša. Da vam vse pokvari. Osnovno vodilo naše pa je nekaj povečati, lahko, samo je treba od nekod vzeti. Tako da, jaz ne vem, en je hotel imeti ogromnega, pa zdaj brez vratu, ne, ker smo mu tam vzeli pa dol dali. V glavnem, nekak podoba se skazi, ne. Tako da v večini primerov, kdo vstrajamo, pač recimo naredimo iz 44 na 37 nogo, pa mu damo to pol tam not, ne. Ženske isto prihajajo z enim povečati, recimo prsi, ne. Jaz, pa jaz to vseeno nič ne mislim. To se mi zdi vseeno ena. A, spet. Ja, spet me dražite. Spet me dražite. Je meni prav smešno, to moram priznati. Aha, dobro. Okus pokus z veliko glavo, spremeni se v svinjo pravo. Ha, pojček, bo zdaj govoril? Lega, kak je. Tak bi ga lahko pustili, zdaj.
samo ne, ne moramo. Ne, čarovnija, čarovnija treba po 20 sekundah spremeniti, drugače polno varno. No, samo da vam jaz verjamem že od samega začetka, tak da. Dobro, malo se odstranite. Okus pokus, velika glava, nisi več svinja prava. A, jaz se pravičujem, gospod Gutidl, jaz ne vem, kaj zdaj spet imam, ne, ne vem, jaz kaj je to. Malo vonja je ostalo, jaz vreda. Jaz sem res nekaj smrdi tu, kaj to smrdi, gospod Gutidl? Nič, zdaj ste bili ste oseba iz Štalinke zdaj, vredo, zdaj ste spet nazaj. Zdaj, kaj govorite? Še vedno ne. Kaj govori, kaj je? Svinja si bil, vse da ni druga. Svinja, ti si svinja, spravi se, ja zamišljam. Pa svinja si bil. Daj mi mir! Čutaj, gospod Merlin. Ne verjame. Aha, zdaj pa, če pa je tak, pa abrakadabra, ti si zdaj kura hrabra.